Brez vode ni svobode je slogan socialnih demokratov, zelenega foruma in mladega foruma na prvi dan referendumske kampanje proti zakonu o vodah. Skupaj z civilno družbo, strokovnimi združenji, prostovoljkami in prostovoljci gremo na teren in verjamem, da nam bo uspelo 11. julija na referendumu zbrati 342 tisoč glasov proti škodljivemu zakonu. Socialni demokrati imamo močno mrežo, opolnomočili bomo ljudi za to družbeno akcijo in z lokalnimi terenskimi akcijami vsebinsko povedali, zakaj nasprotujemo temu škodljivemu zakonu. Torej 11. julija na referendumu proti zakonu o vodah.